Ja, še pozdravljena. Živja. Vaše združenje za naravni razvoj otrok je povabilo dr. Bolgan, ki nam je danes predstavila dejstva svoje raziskave o kvaliteti cepiv. Kaj lahko kot civilna družba naredimo? Dela se že itak velik stvari na tem, ker je vedno več staršev tudi osveščenih, na žalost zaradi lastnih izkušenj s poškodbami po cepivih. Predvsem se dela trenutno na osveščanju drugih staršev, zato da ne bi imeli takih izkušenj slabih. In pa zaenkrat je še v teku zadeva, ker se raziskuje pač opcije, na kakšen način bi bolj učinkovito zadeva lahko funkcionirala. Vemo, da protesti so namenjeni samo dvigovanju zavesti tistih, ki pač to vidijo. Zakonodajalcev to ne zanima, oni imajo svoje delo tam v parlamentu. To je pač to. Stroka pove svoje, tukaj ni sploh nobenih vprašanj. Cepiva so varna in učinkovita. Medtem ko na drugi strani smo pa mi potrošniki, ki ta cepiva moramo dobiti in naši otroci jih morajo dobiti in potem se seveda starši poučijo, na kakšen način bojo preprečili takšno škodo nadaljno. In to lahko narediš s tem, da pozoveš pediatra, da nisi dobil dovolj informacij za to, da bi imel informiran pristanek na cepljenje, ker še vedno je v ozadju to, kljub temu, da je obvezno cepljenje. Potem velik staršev je oddalo predlog za opustitev cepljenja, ki jih sicer neka kvazi komisija obravnava. Mi nimamo tukaj v Sloveniji nekih ekspertov za cepilne poškodbe, ne? Tako sploh ne priznavajo cepilnih poškodb, kaj to je sploh. Tako da se v bistvu dogaja malo ena farsa, no? Vse, kar se mene tiče. Ja. In a imamo v Sloveniji izbrano podatke, koliko je zdaj teh cepilnih poškodb? Ne. To sploh ni zabeleženo. Vemo od veliko staršev, da so kljub temu, da so prosili pediatra, da se zadeva vpiše noter, da imajo pač dvom, da mogoče pa tole je prišel po cepljenju zadeva, zakaj to ne vpišejo noter, kaj pa če je od tega, ne, to pa ni od tega, ja, od česa pa je, ja, to pa ne vemo. Kakšna je tle logika, ne? Pa koliko je zdaj teh staršev v Sloveniji? Čiste številke nikoli ne bomo vedeli, razen če bojo pač zagnali ta znani slavni register, a ne, elektronski, kjer bojo vse zabeležili, ampak tako je, eni starši se pač jim ni problem izpostaviti, tako da v skupinah, kar jih je na Facebooku, vemo, da nas je ogromno. Pa so pa še marsikiri drugi, ki pač se ne želijo v to vmešavati, ker je energija tega boja, recimo, je velikrat negativna, no. Se starši, ne, ki ne želite cepiti svojih otrok, ste pravzaprav že malo, da ne, sovražniki številka ena naše države, odgovorni, da se na novo pojavljajo bolezni, ki smo jih že izkoreninili, ogrožate cepljene otroke in ja, tako naprej. Ja, svetovna organizacija nas je že označila kot teroriste, ne? Tako da smo sovražnik številka ena, ampak to je samo neka politična gesta, zato ker točno vejo, da zgubljajo denar, zgubljajo zaupanje ljudi. Ogromno stvari se začenja pojavljati tudi v uradnih medijih zadnje mesece. Tudi Stanley Plotkin, ki je oče cepil, je sam napisal, da pač ne vemo dejansko, a bojo ta cepiva povzročila potem širjenje tega virusa, oziroma vemo, da se je to že zgodilo, vemo tudi, da cepivo potem lahko povzroči izbruh same bolezni. In se potem sprašuješ, zakaj se nekateri mediji še vedno sprenevedajo, zakaj se še nekateri zdravniki sprenevedajo, pediatri, če so zadeve zelo jasne v znanosti, kar se znanosti tiče, ne.
Povezani ste tudi z Evropskim združenjem. Evropski forum za vigilanco cepiv. To je pa v bistvu krovna organizacija vseh evropskih držav, oziroma 25 nas je, pa še se pridružujejo zdaj. Tako da nas je ogromno. Nismo še uspeli v bistvu prešteti, koliko ljudi je, ker nimamo zdaj nekega enotnega sistema, kako bi zaobjeli vse te ljudi, ki več kot 5 milijonov sigurno nas je, ki se pač zavedamo, da so cepiva lahko nevarna, potencialno pač prenašajo bolezni naprej in tako naprej. Tako da zadeva je na evropski ravni tudi zelo aktivna, sodelujemo tudi z Američani in z Izraelom, delajo se konference, povezujemo se čim bolj tudi z odvetniki, da se zadeva pač preštudira res temeljno, da potem lahko naredimo nekaj zelo učinkovitega. Ne pa samo, ja, pa lejte to, prosil bi vas, če bi mogoče nekaj spremenili, pa malo kvaliteto izboljšali. Ne, pač vi ste odgovorni nam, mi smo tisti, ki to konzumiramo, oziroma smo primorani zakonsko to narediti, zakaj že nimajo nobene osnove legalne, v bistvu, no. Tako, realne. Kot družba je tudi pomembno, da ohranimo neko svobodo izbire, ne? Da jaz rečem ne nečemu. Je pač posilstvo, pika. Ne. Karkoli. Pa če mi boš ti rekla, da moram čaj spiti, ali pa če mi bo nekdo rekel, da jaz moram vino spiti, pa si ga te, pač ne želim spiti, tukaj ni druge, kot da rečem ne, pika, in ti imaš to za upoštevati.